Vsaka tretja ženska je v svojem življenju doživela fizično ali spolno nasilje. Nasilje nad ženskami vključuje fizično, spolno, ekonomsko in psihološko nasilje, grožnje, zlorabe ter prisilo. Izhaja iz neenakosti med spoli in škodljivih stereotipov. Žrtve nasilja so pogosto izolirane. Velikokrat se najprej zaupajo nekomu v svoji bližini. Če se žrtev zaupa tebi, je pomembno, kako se odzoveš. Upoštevaj 10 korakov in pomagaj pri odpravi nasilja nad ženskami. Poslušaj. Večkrat sem jim namignila, da doma ni vse v redu. Hitro so mi povedali, da so pač v vsaki družini težave. Verjemi ji. Ko sem prijateljici končno povedala, kaj se dogaja doma, je rekla, da težko verjame, ker je Damjan tako fajn oče. Spoštuj njene potrebe in želje. Vsi so me silili, naj grem v varno hišo. Jaz pa enostavno nisem želela od doma. Zakaj bi se morala umakniti jaz, če pa nisem naredila ničesar narobe? Izražaj ji podporo. Blazno mi je pomagalo, da sta me oče in sestra ves čas podpirala in si vzela čas zame. Nikoli nisem čutila, da ima je odveč poslušati v mojih težavah. Seznani jo z njenimi možnostmi. Sama nisem mogla brskati za informacijami o mojih pravicah, ker je bivši partner nadzoroval moj telefon in računalnik. Spodbuja jo, da nasilje prijavi. Moj brat me je ves čas spodbujal, da ga prijavim policiji. Ni me silil, samo vedno znova me je spomnil na to možnost. Na koncu sem ga res prijavila. Pospremi jo, ko prijavlja nasilje. Če ne bi šla mami z menoj na policijo in center za socialno delo, najbrž vse do danes ne bi šla. Tako sem imela občutek, da nisem sama in me ni bilo tako strah. Ponudi ji oprijemljivo pomoč. Šele ko mi je prijateljica ponudila, da mi posodi denar, sem se zavedala, da bi tako res lažje odšla od doma. Večkrat pomislim, ali bi sploh še bila živa, če bi ostala. Sprejmi njene odločitve. Vrnila sem se domov, ker sem mu verjela, da je nehal popivati. Vsi so bili razočarani nad mano. Samo dve prijateljici sta me razumeli, da pač potrebujem čas. Ko me je čez 2 meseca spet udaril, sem poklicala samo njo. Stoji ob strani. Vsi postopki so neskončno trajali. Če ne bi imela okrog sebe nekaj ljudi, ki sem jih lahko kadarkoli poklicala, bi najbrž vmes obupala in nehala sodelovati. Vsak lahko pomaga ženskam, ki doživljajo nasilje. Bodi pripravljen. Tvoj odziv je pomemben. Kam se lahko žrtve nasilja nad ženskami obrnete po pomoč? Društvo za nenasilno komunikacijo. 031-770-120. Društvo SOS Telefon za ženske in otroke žrtve nasilja. 080-1155. Ženska svetovalnica. 031-233-211. Tom telefon. 116-111. Združenje za moč. Delite video!